Pogledajte tale na tag omenjevanja Facebooka, kako so mi omejili, da en tekst ne moram poslati. Tekst. Ja, fant. Več ne moram poslati nobeno. A prej sem lahko poslal celemu imeniku. Kakorkoli sem imel, sem jih lahko zbral. Zdaj sem jim pa tudi to omejil. Kresnico pošiljam. Ja, tole je resnica. Tole sem jaz preživel, bil mučen z frekvencami. Oni navajajo COVID, nima veze s COVID-om, vse se dela s frekvencam, hrana je tako slaba, GSO imunski ne dobi dost, da se bran z isto količino vnosa, kakor prej. In ljudje padajo dol. Dol sem preživel atentat na Rožniku. Ker sem skoraj umrl. Pa delajo mi slow kill, no touch torture na cigarete, z medano partikli in tako naprej, z razno regulacijo, da en cigaret je kot 40 cigaretov, kakor sem jih slišal prek pojstu skalo tehnologije, se pogovarjati med tem, ko so me ubijali in tako naprej, tako da sem čist manjšo čike, eno do dve škatlice na teden skadim, mogoče. Pa še to ne vsak teden in tako naprej. Pa še to bom zdaj čisto odnehal, ker sem danes videl, kaj so mi naredili. Sem skoraj umrl. Nisem dobil zraka dost, nisem mogel zajeti zraka. So me pol še odzgori, ker sem prišel na Rožnik. Na Rožnik. Ne bi rekel, da so na Šmarno. Na Rožnik. Presekal z vseh strani. S frekvencam. Skoraj se zadušiš. Nisem imel ventolina, zdaj odkar sem mučen na pljučih, pa med spanjem, pa chemical attacks, microwave attacks in tako naprej, mi doskrat pomaga en vdih, dva, da mi pomiri pljuča. Ker oni te butnejo na pljuča in ti jih odpre kot po športu. In ti naredijo pizarijo živo. Nikoli po športu nisem enega cigareta v življenju skadil, vedno par ur kasneje in tako naprej. Major glavi črta brain hacking, mind control, remote neural monitoring. Voice to skull. Što sam 27, 44 mjeseca u koncu.